Tvoja prva zaposlitev Eures. Gabriel je 22-letni Portugalec, ki išče zaposlitev. Ima diplomo in nekaj izkušenj ter želi in je pripravljen delati v drugih državi Evropske unije. Na Švedskem Ingrid vodi MSP ali majhno in srednje veliko podjetje. Išče primerne kandidate za prosto delovno mesto v svojem podjetju. Ali ne bi bilo koristno, če bi se Gabriel in Ingrid lahko srečala? No, po zaslugi projekta Tvoja prva zaposlitev Eures se lahko. Tvoja prva zaposlitev Eures je ciljno usmerjen projekt za zaposlitveno mobilnost, ki ga je pripravila Evropska komisija. Namen projekta je pomagati mladim med 18 in 30 letom starosti, ne glede na izobrazbo, znanje in izkušnje, najti delo v tujini, tako da jim olajša dostop do obstoječih prostih delovnih mest. Pomaga pa tudi delodajalcem, tako da njihovo podjetje predstavi delovni sili, ki je morda ne uspejo najti na lokalni, regionalni ali nacionalni ravni. Gabriel brska po spletu in naleti na projekt Tvoja prva zaposlitev Eures. Spozna, da mu lahko Zavod za zaposlovanje, ki izvaja projekt, zagotovi praktično in morda celo finančno pomoč pri iskanju zaposlitve. Ingrid si prizadeva najti pravega kandidata iz svoje države. Odločila se je stopiti v stik z Zavodom za zaposlovanje v okviru projekta Tvoja prva zaposlitev Eures in uporabiti ta program, da bi pridobila dostop do širše ponudbe nadarjenih delavcev. Tvoja prva zaposlitev Eures na različne načine podpira iskalce zaposlitve zaposlene, ki želijo zamenjati službo, in delodajalce tudi z usklajevanjem profila morebitnih kandidatov za zaposlitev z dejanskimi prostimi delovnimi mesti v podjetjih v drugih državah članicah ter zagotavljanjem praktičnih informacij in nasvetov obema stranema. Zaposlitev mora trajati najmanj 6 mesecev in mora biti v skladu z nacionalno delovno zakonodajo. Gabriel je predložil svoj CV, Ingrid pa je objavila prosto delovno mesto pri Zavodu za zaposlovanje v okviru projekta Tvoja prva zaposlitev Eures. Zavod za zaposlovanje je Gabriela izbral za razgovor z Ingrid, ki je potekal po videopovezavi. Razgovor je uspešen in Gabriel dobi zaposlitev. Začel naj bi v nekaj tednih. Ker se je uspel zaposliti, mu lahko Tvoja prva zaposlitev Eures zagotovi finančno podporo za kritje na primer potnih stroškov in stroškov bivanja. Ingrid pa je zaprosila za finančno pomoč za uvedbo programa vključevanja delavcev. Paketa podpore, ki vključuje usposabljanje in mentorstvo, da bi bil prehod za Gabriela in njeno podjetje čim lažji. Tudi njena prošnja je bila uspešna. Koristi so torej očitne. S spodbujanjem zaposlitvene mobilnosti po Evropi, tvoja prva zaposlitev Eures ponuja zmagovalne rešitve. Za mlade, ki želijo stopiti v svet dela ali zamenjati službo in se zaposliti v drugi državi. In za delodajalce, ki ne želijo biti prikrajšani za širšo ponudbo nadarjenih delavcev, s katerimi bi njihova podjetja postala bolj inovativna in konkurenčnejša. Tvoja prva zaposlitev Eures. Za lažje zaposlovanje in delo v Evropi.